Spoštovani gledalci in gledalke, bratje in sestre v Kristusu. Danes v Evangeliju beremo ali poslušamo. Nebeško kraljestvo je podobno kralju, ki je priredil svatbo svojemu sinu. Poslal je svoje služabnike, da skličejo povabljene na svatbo, vendar ti niso hoteli priti. Znova je poslal druge služabnike, rekoč, povejte povabljenim, glejte, pojedino sem pripravil. Moji voli in pitana teleta so zaklani in vse je pripravljeno, pridite na svatbo. Ti pa se niso zmenili, temveč so odšli, eden na svojo njivo, drugi po svoji kupčiji. V starih časih je bila ena najbolj radostnih priložnosti v judovskem življenju poročno slavje. Dogodek je navadno trajal teden ali celo dva. Takšen dogodek je bilo potrebno precej načrtovati in gostje so bili obveščeni veliko naprej, na prvi dan praznovanja pa so poslali opomnik. Vendar veliko gostov v tej priliki, ki so dobili povabilo, ni prišlo. Nato je rekel svojim služabnikom, svatba je pripravljena, toda povabljeni je niso bili vredni. Pojdite torej na križišča in povabite na svatbo, kogarkoli najdete. Služabniki so odšli na poti in zbrali vse, ki so jih našli, hudobne in dobre, in svatovska dvorana se napolnila z gosti. Takrat je bila navada, da je gostitelj poročne pojedine, v tej priliki kralj, priskrbel oblačila za poročne goste. Takšna poročna oblačila so bila preprosta, nič posebnega, ki so jih nosili vsi prisotni. Tako sta bila čin in položaj odstranjena in vsak na pojedini se je z drugimi lahko družil kot sebi enakimi. Ljudje, ki so jih na poroko povabili s križišč, niso imeli ne časa, ne sredstev, da bi priskrbeli si primerno oblačilo pripravi na ta dogodek. Posledično je kralj gostom verjetno dal oblačila iz svoje garderobe. Vsak je dobil priložnost, da se je oblekel oblačila kraljeve družine. Ko je kralj prišel pogledat goste, je opazil tam človeka, ki ni imel oblečenega svatovskega oblačila. Dejal mu je, prijatelj, kako si prišel sem, ko nimaš svatovskega oblačila? Ta pa je molčal. Kralj je v bistvu vprašal, zakaj ne nosiš poročnega oblačila, čeprav so ti ga dali? Mož očitno ni bil oblečen tej posebni priložnosti primerno in besedna zveza, ta pa je molčal, nakazuje, da moški ni imel nobenega izgovora, zakaj ni oblečen v svatovsko oblačilo. Kralj je bil sprva milostno uvideven in je povprašal le, kako to, da je moški prišel noter brez poročnega oblačila. Če bi gost svojo nenavadno pojavo lahko pojasnil oziroma, če bi imel ponuditi kakršnokoli razumsko pravičilo, bi zagotovo spregovoril, a zapisano je, da je molčal. Ni bil preprosto samo brez poročnih oblačil, temveč se odločil, da jih ne bo nosil, kljub temu, da jih je dobil. Uporno in samovoljno je zavrnil, da bi se oblekel priložnosti primerno. Kraljev odziv je bil hiter in odločen. Zvežite mu noge in roke in ga vrzite ven v najglobjo temo. Tam bo jok in škripanje zobmi. Kraljeva obsodba moškega ni osnovana zgolj na tem, da ni bil v poročnem oblačilu, temveč, da se je dejansko odločil, da ga ne bo oblekel. Moški je želel imeti čast, da bi prisostvoval na poročni gostiji, vendar ni hotel sprejeti kraljevega daru. Rekli bi, da je hotel delati po svoje. Ker ni bil ustrezno oblečen, je to razkrivalo njegov notranji upor proti kralju in njegovim navodilom. Ob tem odlomku mi je prišla na misel tale situacija. Pri maši slišimo pred svetim obhelom sklik mašnika, blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Prihaja čas sprejema svetega obhajila, ko se bo naša duša zedinila z nebeškim ženinom cerkve. To je gostija.
Kaj pa svatovsko oblačilo? Prejeli smo ga pri svetem krstu. Belo oblačilo. Z vsakim grehom to oblačilo zamažemo. Bog pa nam v svoji neskončni ljubezni daje možnost, da ga očistimo ali pa, če hočete, operemo pri zakramentu svete spovedi. In če pomislimo na tisto gostijo, ki nam jo Bog pripravlja v mašni daritvi svojega sina, ali ni po naših cerkvah veliko nesorazmerje in ogromna razlika med dolgo vrsto, ki se vije k svetemu obhajilu, in tisto vrsto, ki običajno ni, pred spovednico. Bog nam oblačilo želi dati, od mene pa je odvisno, ali ga bom želel obleči ali pa ne. Zaključek Jezusove prilike je namreč več kot jasen. Pa lepo in blagoslovljeno nedeljo vam želim.